Odlična belokranjska vina, kulinarika, kultura in zabava bodo tudi letos rdeča nit vinske Vigradi, ki jo bodo slovesno odprli v petek zvečer, začeli pa že v popoldanskih urah. Ohranjamo koncept vinske Vigradi tako, kot je bilo vsa ta leta. Dodajajo pa tudi neke novosti. Okronali bodo novo kraljico metliške črnine, podelili priznanje za najboljšo belokranjsko pogačo in razglasili šampione letošnjega ocenjevanja vin, pri čemer pa bodo tokrat dali največji poudarek belokranjcu in metliški črnini PTP. Namreč belokranjci imamo v kleteh večji del belokranjca in metliške črnine in ta dva vina bomo tudi malce povzdignili po pomembnosti in jih dali na prvo mesto vinske Vigradi. Seveda pa bodo pokušino ponudili vsa na letošnjem ocenjevanju nagrajena vina. Z okusi Bele krajine, tradicionalno belokranjsko hrano, pripravljeno na sodoben način, pa bodo popestrili kulinarično ponudbo. In tudi tam bomo probali ponuditi vina, ki bojo skladna za to hrano. Ne Vigradi ne bo manjkalo niti jagenčkov, vinodojkov, zražnja, niti belokranjske pogače. Društvo kmečkih žena pripravlja razstavo domačih jedi oziroma od žita do kruha se letos imenuje. Ravno tako pripravljajo delavnice peke belokranjske pogače skozi vse tri dni. Sicer pa bo vse tri dni, ne glede na vreme, pestro in veselo na treh metliških trgih. Dnevni program je rezerviran predvsem za kulturni program, to se pravi, letos bomo dali večji poudarek folkloram. Večerni program pa bo namenjen zabavi. V večernem programu imamo pripravljene skupine, ki bojo primerne za vse generacije. Poskrbeli so tudi za avtobusne prevoze iz smeri Novega mesta, Črnomlja in Semiča. Iz ljubljanske smeri pa se na Vigrad ne podajajte po tako imenovani partizanki, opozarjajo. Zaradi preplastitve ceste med Srednjo vasjo in Brezovico, namreč od včeraj do 3. junija, na njej velja popolna zapora, ki bo tudi podaljšala pot udeležencem tradicionalnega kolesarskega izleta iz Ljubljane na Vigrad.